In končno tu imamo nekatera vprašanja, ki so podobana, ki obstajajo že nekaj časa in je treba rešiti, imenom vprašanje izbrisani, ki še vedno ni rešen. Imamo sodbe ustavnega sodišča, imamo razprave na to temo, vendar rešitve do sedaj še ni bilo in se zavzemam za to, da se tudi v tem pogledu dejavnosti pospešijo v prihodnih mesecih. Uvodoma sem želel dati nekaj ilustracij, tematike, ki je predmet poročila varuhinje za človekove pravice. Zaključko bi pa rad poudaril predvsem naslednje. V Sloveniji se moramo zavedati velike vrednosti, ki jo ima institucija neodvisne varuhinje človekovih pravic. Gre za pomembno institucijo, ki jo je treba spoštovati in upoštevati. Upoštevati tudi v dimenziji njene neodvisnosti. In seveda neodvisnost ima polno vrednost takrat, kadar je izražena v kritičnosti. Človekove pravice so izrazito tematika, kjer je kritičnost naravna in dobrodošla. Nihče ni popoln, nihče ni brez razlogov, ki omogočajo kritiko. In zato moramo kritiko sprejemati kot nekaj naravnega in jo seveda upoštevati pri določanju politike. No in kot predsednik republike bom seveda poskušal storiti, kar je v moji moči, da se naša politika razvija na način, ki bo širil območje uveljavljanja človekovih pravic. To bi bile moje temeljne misli v zvezi s poročilom, ki sem ga danes prejel. Če pa imate kakšno vprašanje, sem se na tem razpolago. Hvala lepa. Glede tega zadnjega, ko ste govorili o odnosu do varuhinje varuha človekovih pravic in me zanima vaše mnenje o tem odnosu strani državnega zbora v iztekajočem se mandatu in kaj pričakujete v prihodnjem? Kot sem povedal že prej, nihče ni popoln. In prav gotovo bi se dalo glede odnosa državnega zbora v prejšnjem mandatu na varuhinje povedati marsikaj kritičnega. Jaz bi si želel, da bi ta odnos bil bolj spoštljiv bolj konstruktiven, v smislu, da bi skupaj iskali rešitve za probleme, ki jih varuhinja človekovih pravic identificira. To isto bi rad izrazil tudi kot svojo željo in kot svoje priporočilo novo izvoljenemu državnemu zboru. V tem trenutku najpomembneje, da je ta razmislek posvečen novemu državnemu zboru in da se v njegovem delu zagotovi najvišja možna mera spoštljivosti in resnosti obravnavanja priporočil, pa seveda skupno iskanje rešitev. Slovenija, skupaj s temi torej, gledam se, kar ste našteli, verjetno pričakujete, da bo imela nova vlada s temi problemi veliko dela, ali torej pričakujete, da bo to kar obsežen del teh stvari zapisan tudi v koalicijski, nastajajoče koalicijski pogodbe? Jaz nastajajoče koalicijske pogodbe ne poznam in ne morem komentirati njene filozofije. Veselilo bi me, če bi ta koalicijska pogodba bila navdahnjena s človekovimi pravicami, ki nam se zanje za to gre. V človekovih pravicah se izraža narava in kakovost naše družbe, vsake družbe. Zato bi bil seveda zelo zadovoljen, če bi našel ta navdih koalicijski pogodbi, ko bo ta enkrat na voljo javnosti. Mislim pa, da je jasno iz tega, kar ste doslej povedali in iz tega, o čem razpravljamo pri nas, da je na področju človekovih pravic marsikaj za postojiti. Rekel bi tako, mi nimamo dramatičnih, množičnih rešitev, ampak nobena družba ni popolnoma brezhibna. In osnovno za zrelo družbo je, da sprejme to, da ni in ne more biti brezhibna, da so razloge za izboljšanje. Če govorimo o medijih, so tudi tam možnosti za izboljšanje. Seveda tudi o tem se da veliko zanimivega povedati, da tega me niste vprašali, zato mi tudi ne bi naprej razvijal svojih misli.